Opozorila o domnevnih konfliktih interesov, prepletanju funkcij, vplivanju na odločevalce. Vprašanja, kam gre javni denar, predvsem pa, ali se res uresničuje javni interes ali zasebni interes. To so očitki, ki strani kulturnikov že nekaj časa letijo na delovanje direktorja založbe Beletrina Mitjo Čandra in njegovega kroga. Ker gre za relevantno vprašanje o kulturi in javnem interesu, je šla po sledi zgodbe Tina Kristan. Fokus. Poglejmo najaktualnejši primer, kako se lahko razreši direktorja javne agencije. Pa čeprav obstaja zelo preprost način, razrešitev lahko predlaga kulturni minister, a tega v primeru direktorice javne agencije za knjigo Renate Zamida ni storil, so si pa to prizadevali nekateri v ozadju. Prepričevam, da naj odstopi, kot povem, jo je prišel Aleš Tegar, programski direktor v Beletrini. Nastal je tudi uradni zaznamek po tem obisku, to je bilo v začetku marca. Štegar potrdi, da jo je obiskal, a pravi, da dobronamerno in kot nekdanjo sodelavko. Zamida pa, da te dobre namere očitno ni razumela. Je bil ta očitek, da nisem vzpostavila konstruktivnega dialoga z uradniki na ministrstvu, ki so zaradi tega zelo slabe volje, da skratka nisem dobra direktorica in da naj vendarle uvidim, da je bolje, da zdaj odstopim, kot pa da se ta agonija vleče še naprej. V kakšni vlogi je prišel? V vlogi prijatelja, takole. Kot se je izrazil, vsekakor pa sem videla, da je ta stalna naveza z ministrstvom vzpostavljena. Toda odločitev, kdo bo direktor, ni stvar prijateljev ali nedanjih sodelavcev, temveč v zakonu določenih postopkov in organov. Poleg kulturnega ministra lahko vladi razrešitev direktorja predlaga tudi svet javne agencije. In tudi člani sveta so bili tarča klicev, da naj direktorico razrešijo. Zelo konkretno, zelo jasno, niti ni bil namik, jasno izrečeno pričakovanje, pa lahko rečem, da je bilo. V moji karieri, ki je že kar dolga, se mi je to zgodilo prvič. Kdo jo je kot članico sveta klical Vesna Horžen, sicer predsednica Združenja splošnih knjižnic, ne pove. Je pa s predsednikom sveta, pisateljem Slavkom Preglom, kot pove sam, večkrat stopil v stik Mitja Čandr, direktor Beletrine. Vsebina je bila ta. Renato Zamida je treba zamenjati. Zadnje sporočilo, ki sem ga dobil od njega, je pač bilo, da ima on vtis, da je ne bom zamenjal. In da to ne bo dobro. V svoji karieri sem doživel različne poslovne nekorektnosti, takih nekorektnosti pa nikoli. Sklici članov sveta niso bili uspešni, zato so obrali drugo pot, njihovo zamenjavo. Poglejmo kronološko. Februarja večina, 4 člani sveta glasujejo proti predlogu za razrešitev Zamide. Poskus razrešitve tako ni uspel, sta pa bila čez 4 mesece odstavljena 2 od članov, ki sta glasovala proti razrešitvi. Parjalo se je pogoje, da se njo razreši. Ja, seveda, nedvomno. Namesto njiju je vlada junija imenovala Čandra in prevajalko Matejo Pomel Snoj. V tej novi sestavi je svet ponovno glasoval in predlog o razrešitvi Zamide julija tudi potrdil. Zamido je ministrstvo že seznanilo z razlogi za razrešitev, na kar bo odgovorila. Časa ima do petka. Očitajo ji nepravočasno sprejetje strategije, večerjo z direktorjem frankfurtskega sejma pri Ani Roš, tudi domnevne nepravilnosti pri javnem razpisu za oddajo prostora, namenjenega knjigarni s kavarno. Vse očitke Zamida zavrača. Še 2 stvari, ki se pokažeta v tej zgodbi. Prvič, Čandar je človek, ki ima prijatelje v svetih javnih zavodov in tega niti ne skriva. Kot pove Pregal, ga je Čandar poklical, ker na vabilu za februarsko sejo sveta agencije, ki ga je Pregal poslal le članom sveta, ni bilo predloga za razrešitev Zamide. Jaz sem ugotovil, da vabila na naše seje, ki postanejo uradna tist hip, ko jih na seji sprejmemo, potujejo ven. In tako je bilo tudi s tem vabilom. Ja, ni bil zadovoljen, ker jaz tega nisem dal na dnevni red. In drugič, Čandar je človek, ki za namere ministrstva lahko izve prej, kot tisti, ki jih to zadeva. Mi je sporočil, da me bo naslednji teden poklical minister na razgovor. In naslednji teden me je minister res poklical na razgovor. In ko sem z tega razgovora šel, me je poklical in povedal, da minister in on nista zadovoljna z menoj, ker sem na razgovoru branil direktorico.
Čander odgovarja, da ni od nikogar nič zahteval, da se ne spomni, da bi Pregla klical zaradi dnevnega reda, tudi da mu ni rekel, da z njim ni zadovoljen, da pa se je z njim veliko pogovarjal in da so svetniki predstavniki različnih področij, tudi založništva, in da je zato normalno, da z njimi komunicira in jim predstavlja svoja stališča. Nikoli mu nisem rekel, da je treba gospod Zamido zamenjati, saj ne v direktni obliki, sem pa izrazil večkrat kritično stališče do njenega dela. Lani poleti je sedanja direktorica v pogovorih z vsemi resnejšimi osrednjimi deležniki na našem področju obljubila podporo dodatni profesionalizaciji, pomeni podporo dodatnim zaposlitvam, dodatnim vlaganjem v promocijo, v digitalizacijo in tako naprej. Na podlagi teh njenih zagotovil smo zaposlili novo urednico, vlagali dodatna sredstva in energijo v druge aktivnosti, potem pa je prišel šok. Namesto, da bi dobili več sredstev za naše programe, smo dobili manj sredstev za naše programe. In v tem nikakor nismo bili edini, ampak nas je kar večina osrednjih akterjev na tem področju dobila manj kot v preteklih letih. Po Čandrovem mnenju torej Zamida dela slabo, predvsem zato, ker so Beletrina in, kot pravi, še nekatere druge založbe dobile manj denarja. A zanimivo, med podpisniki podpore Zamidi so vse večje založbe razen Beletrine. Jaz razumem, da je v ozadju bitka za denar. In kdo je Mitja Čander? Več kot 25 let je prisoten na področju kulture. Je literarni komparativist, esejist, urednik, pisatelj, scenarist, dramaturg. Urejal je študentski časopis Tribuna, sodeloval je v uredniških odborih Nove revije. Je pa tudi, oziroma predvsem, direktor založbe Beletrina. Beletrina je pomembna založba, dobra založba. Seveda pa treba javni denar deliti po kriterijih, ki so obče sprejeti. Ne? A kako je Beletrina sploh nastala? Šo v Ljubljani je leta 1999 ustanovil študentsko založbo. 15 let kasneje pa ustanoviteljstvo prenesel na skupino 9 posameznikov, med njimi tudi Čandra. Direktor šova je bil že takrat Andrej Klasinc. Njihovi razlogi za prenos ustanoviteljstva pa, založbi ne moremo več zagotavljati sredstev in drugič s tem jim omogočimo pridobivanje sredstev na nekaterih evropskih razpisih. Med ustanovitelji Beletrine je od leta 2018 tudi Roman Didovič, ki je šov vodil med letoma 2009 in 2011. Pogovarjali smo se z več posamezniki, ki so bili takrat del študentskega organiziranja. Njihovo mnenje pa gre za neposredno privatizacijo zavoda in eno večjih prevar v zgodovini ljubljanskega šova. Po tej manipulativni predstavitvi so se te fanti odločili, da bodo pač razpisno prevzeli na sebe in to prikazali kot v bistvu rešitev vremena z šovo, ne, kar pa pač seveda ni držalo, ker se je potem še vedno veliko polagalo ta zavod po tem, ko je v razpisno že odstopilo, ko se je privatizacija že zgodila. Hkrati pa jaz mislim, da ta zavod ni bil nikoli vreme za reš šovo, ampak je prinašal kar nekaj dane vezi, mislim, da se je privatizacija. Naprej. Čander je sodeloval v več projektih, kjer se je pretakalo veliko javnega denarja. Bil je član projektnega sveta Centra za kreativnost in bil je programski direktor Evropske prestolnice kulture Maribor 2012, od katere je ostal grenak priokus. Štegrom sta sodelovala tudi pri pripravi kandidature Lendave za Evropsko prestolnico kulture 2025, a od sodelovanja odstopila. Čander je v tem času že dobil 10 000 evrov bruto. Podjetje Kreativna baza, katerega solastnik je, pa več kot 100 000. O kreativni bazi več v nadaljevanju. Sledil je Ptuj, tudi tam sta pred dobrim mesecem odstopila, skupaj z Martino Matlič in Alešem Novakom, vsi štirje pa so od občine prejeli 100 000 evrov bruto. Kreativna baza pa 15 000. Poleg tega je Čander v svoji karieri zasedal številne položaje. Uroš Grilc je tisti minister, ki ga po 2 mandatih članstva v Nacionalnem svetu za kulturo van ni ponovno imenoval. Zakaj Čandra nismo imenovali v svet meje, pove Grilc, spraševala celo predsednica parlamentarnega odbora za kulturo, članica SD-ja. Čander je danes ponovno član Nacionalnega sveta za kulturo, poleg tega tudi član sveta Javne agencije za knjigo in sveta Ljubljanske drame. Je pa tudi nadzornik v Loteriji Slovenije in podjetju za rehabilitacijo in zaposlitev invalidov Bodočnost Maribor.
Vem, da je stalen gost na Ministrstvu za kulturo. Bil pravzaprav tudi že pri prejšnjem ministru, pa pri predprejšnjem in tako nazaj. In še en, kot je zapisal Goran Vojnović, nagrajeni pisec, ki izdaja pri Beletrini. Čandra poznam že dobrih 10 let, izdal je 4 moje knjige, a vendar zanj včasih težko presodim, ali zastopa javni ali zasebni interes. Še več, iskreno sumim, da včasih tega niti sam ne ve. Poleg tega, da je direktor zasebne založbe, je namreč Mitja še član Nacionalnega sveta za kulturo, neimenovani svetovalec različnih kulturnih ministrov, ter od nedavnega še član nadzornega sveta JAK in je dobesedno razpet med zasebnim in javnim. Predstavljam si, da je njegov zasebni interes dostikrat povsem istoveten javnemu. Zna pa najbrž javni interes biti zasebnemu tudi v napoto. In še Biblos, platforma, ki jo ponujajo knjižnice za izposojo in branje e-knjig. Gre za Beletrinin projekt in je edini tak v Sloveniji, zato knjižnice lahko nudijo le tega. Ministrstvo za kulturo da knjižnicam namenska sredstva za dostop do e-knjig, s katerim kupijo e-knjige in plačajo Beletrini uporabnino za Biblos. In uporabnina za Biblos se je močno zviševala, največ pa lani, in sicer 124 tisoč v letu 2018 na 214 tisoč. Ja, ker je šlo za številne nove vložke, ki so bili nujne, da je sistem lahko se razvijal naprej. Medtem ko smo pa ravno v lanskem letu zelo intenzivno začeli opozarjati, da z Biblosom uporabniki niso zadovoljni. A takšno zvišanje je bilo mogoče predvsem zato, ker je ministrstvo močno zvišalo sredstva, ki jih za dostop do e-knjig da knjižnica. 145 tisoč na 261 tisoč. Po naših informacijah je šlo za usklajeno akcijo, dogovor neposredno med Beletrino in ministrstvom. Nikakor ne gre za usklajeno, mi se za sredstvi, ki jih daje ministrstvo knjižnicam, ne ukvarjamo. Je bilo to povečanje nesorazmerno glede na povečanja ali ne povečanja pri drugih postavkah za knjižnice? Ja, za fizično knjižnično gradivo smo od leta 2015 do leta 2019 so se sredstva strani Ministrstva za kulturo povečala za 9%. Sredstva za Biblos povečala 3,5-krat. Pred meseci so se oglasili v Skupnosti muzejev Slovenije in izvršnem odboru Mednarodnega muzejskega sveta, ki mu predseduje Kaja Širok. Opozorili so, da delovna mesta direktorjev javnih zavodov ne morejo in ne smejo postati kadrovsko-politično barantanje. Je legitimno, da se direktorji nacionalk menjajo, ampak obenem opozorili, da so to javne funkcije, da so to javni razpisi in da morajo kandidati izpolnjevati pogoje za zasedbo teh delovnih mest. Seveda so se v tistem času že pojavljala različna imena, različne informacije, šlo se za špekulacije, v katerih je redno prihajalo na dan tudi ime Mitje Čandra. In kaj lahko opazimo? Ko se zamenja direktor, se ponekod začne sodelovanje s podjetjem Kreativna baza d.o., ki ponuja PR storitve in strateško svetovanje. Njegova lastnika pa sta Mitja Čandar in njegova žena Maja Čepin Čandar. Konkretni primeri. Barbara Juršič, med drugim prevajalka za Beletrino, je direktorski položaj v Tehniškem muzeju, pa čeprav je bila v razpisnih pogojih zahtevana univerzitetna izobrazba ene od strok iz dejavnosti muzeja, prevzela v sredini marca. Julija, Kreativna baza, že dobi prvo izplačilo. Vsak mesec pavšal 1220 evrov bruto. Ljubljanska opera, aprila lani vede ravnatelja postane Staš Rauter. Skupaj s Čandrom je sodeloval pri projektu EPK Maribor. Mandat s polnimi pooblastili dobi februarja. Prvo izplačilo od opere Kreativna baza dobi julija. Vsak mesec 1830 evrov bruto. Nuk, ravnatelj julija lani postane William Leben. Kreativna baza dobi prvo plačilo decembra. Prva dva meseca 3050 evrov. Od marca letos vsak mesec dve izplačili, skupno 2684 evrov bruto. Sploh pa se pojavi osnovno vprašanje, ali te javne institucije res potrebujejo še zasebno podjetje za odnose z javnostmi. Tudi poraba javnih sredstev, ki se katalizira potem v privatne roke, ni v javnem interesu. Čandar, solastnik Kreativne baze, odgovarjam, da obstajajo tudi institucije z novim direktorjem, pa z njimi Kreativna baza ne sodeluje. Da je normalno, da direktori, ki pridejo na položaj, poskušajo težave z javno podobo institucije reševati z boljšo medijsko podobo.
pokritostjo, da se pomen komuniciranja v kulturi podcenjuje. Zdaj so hoteli zgodbo narediti iz tega, da je kreativna baza v treh institucijah, kjer so bili novi direktori, dobila posel, da je to moj velik pil. A ti ljudje se zavedajo, da je kreativna baza edina specializirana agencija za promocijo kulture oziroma za komunikacijo na področju kulture. A to kdo pove? Ampak vse te institucije imajo redno zaposlene. Ampak imajo velik manko medijske pokritosti. Ampak tudi kdo je to odločil? Vi? Tudi gospodarske družbe imajo notranje PR-ovce pa najemajo zunanje agencije. In kako to ponujanje kreativne baze poteka? Trije nekdani ali sedani direktori so nam potrdili, da jim je bilo ob tem neprijetno. Zato, ker kot ste videli na začetku prispevka, ko je Preglu povedal, da ga bo minister poklical na razgovor, se je to res zgodilo. Čandar ljudem da vedeti, da je povezan z ministrstvom. Nekatere skrbi njegov vpliv, druge, da bi jih oblatil njemu naklonjen portal. Več oseb, s katerimi smo se pogovarjali pred kamero, ni želelo, ker da bi jim to lahko škodovalo. Zatrjujejo pa, Čandrov vpliv sega prek političnih delitev. Demoniziranje moje pozicije v slovenski kulturi. Kako pa ne imam zakulisni vpliv na ministra SD-a pa na ministra SDS-a? Pa to so res neverjetne zgodbe na nek način. Oziroma bi morale mene res predstaviti kot nekega supermena. Žal to nisem. Kakšen je modus operandi Čandra in njegovega kroga, kažejo tudi poskusi pritiskov med pripravljanjem tega prispevka. Direktorica kreativne baze je direktorici informativnega programa Pop TV-ja pošiljala sporočila, češ kaj vohljam, ko sem različnim institucijam, torej ne njej, poslala uradna novinarska vprašanja. Poklicala je tudi njena prijateljica. Maja Čepin Čandr je sicer nastop pred kamero zavrnila. Za Čandra pa je skušal posredovati celo eden od slovenskih lobistov. Vam se to ne zdi oblika pritiska? Veste kaj, lahko rečete, imate prav, da je to lahko oblika pritiska, hkrati pa sem mogoče malo čustveno reagiral, ker bi se mi vendarle zdelo prav, da se najprej obrne tisti, ki ga te teme zanimajo, na nas. In kaj je tisto, kar Čandru in njegovom okrogu vse to omogoča? Tudi to, da je Ministrstvo za kulturo pogosto žrtev koalicijskega kupčkanja, ministri za kulturo pa pogosto brez kompetenc in vizije. Zgolj za ponazoritev, pogovarjala sem se tudi z enim od nekdanjih kulturnih ministrov. Na moje vprašanje o Biblosu je najprej odgovoril, so to tisti avtobusi? Z ministrom ali ministrico, ki je močna oseba, strokovna, ki ima svojo vizijo, kaj narediti na tem polju, bi to bilo skrajno oteženo oziroma dialog bi bil trši in tudi bolj strokoven. Pove vodja oddelka za kulturo na mestni občini Ljubljana, Mateja Demšič. To, kar raziskujete, ne, je morebiti lahko zaključiti, da je Mitja Čandar posledica, ne pa vzrok vsega, kar se je zgodilo ali kar se dogaja. Da je treba pogledati strukturo, ki ne deluje. V nadaljevanju oddaje pa viden napredek.